blagoslovljena, obdari nas milostjo, Gospod je s teboj, ne boj se, Marija, kaj ti našla si milost, Gospodova. Glej, počela boš in rodila sina, ta bo velik in se bo imenoval si najvišjega. Gospod Bog mu bo dal prestol njegovega očeta Davida in kraljeval bo v Jakobovi hiši vekomaj in njegovemu kraljestvu ne bo konca. Kako se bo to zgodilo, ko ne poznam moža? Sveti Duh bo prišel na te in moč najvišjega te bo obsenčila. Zato se bo tudi sveto, ki bo rojeno, imenovalo Božji sin. Moja duša poveličuje Gospoda in moje srce se raduje v Bogu, mojemu rešeniku, kajti ozrl se je na nizkost svoje dekle. Glej, odslej me bodo blagovali vsi rodovi, kajti velike reči me je storil mogočni in njegovo ime je sveto. Njegovo usmiljenje je z roda v rod nad njimi, ki se ga bojijo. Moč je pokazal svojo roko. Razkropil je tiste, ki so ošabni v misli svojega srca. Mogočne je vrgel s prestolov, povišal je nizke. Lačne je napolnil z dobrotami, bogate je pustil prazne. Zavzel se za svojega služabnika Izraela in se spomnil usmiljenja, kakor je govoril našim očetom. Abrahamu in njegovemu potomstvu na veke. Jožef. Dobro večer, Marija. Jožef. Kaj je, Marija? Nekaj ti moram povedati. Povej, kaj se ti je zgodilo? Jožef, noseča sem. Kaj? Rodila bo. Kako to? Angel je prišel k meni. Pod srcem nosim Božjega otroka. Ne verjamem, kako si mi lahko to storila? Nič nisem kriva, čista sem, verjemi. Ne. Mi ne zaupaš? Ne. Kje je tvoja ljubezen? Izdala si jo. Ponižala in sramotila si me. Jožef, verjemi mi, zaupaj mi. Ne morem ti več zaupati. Pred nama je konec. Zakaj mi je to storila? Pa tako rad sem je imel. Bolj kot vse na svetu. Kaj naj storim? Tega ponižanja in sramote ne morem odpustiti. In vendar jo ljubim. Nočem ji storiti žalega. Oslovil jo bom in na eni poti se ne boste nikoli več srečali. Jožef, Jožef, poslušaj me, Jožef, ne zapuščaj Marije, glej, dete, ki ga bo rodila, bo Božji sin, od Svetega Duha je spočela, bodi z njo in stoji ob strani, sinu daj ime Jezus. O, Bog, kako me preizkušaš. Marija! Marija, vrni se! Poiskal jo bom, z njo bom delil grenkobo in sladkost. Gospodu je naša moč.
Cesarija Augusta je išlo povelje, ki vam ga dajem na znanje. Popiše naj se ves svet. Ves svet naj se popiše. Možje, žene in otroci. Vsak naj se popiše v svojem mestu. Popisovanje se že vrši na popisnih mestih, v vseh krajih, v vseh deželah. Zato ne odlašajte. Čim prej opravite to državljansko dolžnost. Cesar Avgust, cesarski namestnik Kvirini. Dobro večer. Dobro večer, vode, vode. Popisal sem se prišel. A, tako je, ja. Cesar Avgust ukazal popisati. Ja, stopico in pa že malo. Ja. Drsi pa, drsi pa. Ja, se li je zmanjkal pa peska pa... Pa bo že, ne, sve imate ja. Dobro butov pa. Stare, kar stisa lahko lomja, veš. Ja, tis pa, tis pa. No, deva mi ja. Pa tudi uštimaj. No, škri mi povedal. Ja, ja ne zmal se rev. Koga pa počneš, čim se ukvarjaš? Pastir sem. A, pastir. Eno ti vašem zapišeš. O, seveda, seveda. To pa so vedno opravljalo, ne? Sve opravljalo, ja, tako, da bo tukaj zavljeno. Ali pa lahko noč? Da, pa lahko noč bo. Povdej. Dobro večer. O, dobro večer, povdej, povdej. Popisa smo se bolj še. O, ja, prav, prav. Cesar Avgust ukazal, pa... Ja. Ej, bom kar malo več. Ja, se vas je res, kaj mi je na hruška stresil. Se mi v tim te zmanjkal? Oj, joj, no dejmo hitro le obštima, kar ime mi povej. Janez Frank sem. Janez... Frank... S čim se pa ukvarjaš? Glina sem. Žitomerem. Pa do, vi ste pa žena, ne? Ja, žena Marija. Jena... Marija... Kako je pa vašmo očeto ime? Anton. Oče... Anton... Pa mama? Marija Magdalena. Mama... Marija... Magdalena... Lepo otrac? Mihela. Alenka. Pa čas, čas. Mihela... Alenka, Natalija, Urška, Urška, Jerca, Jerca, Rina, Leja, da plača, Leja, Meta, a ni da žela, a ni da, Juri, Juri, Anže, Žiga, aj kjer ste, o, ne, Anže, Žiga... Ja, pa še najmanjši, Sala. Ja, tudi za vas zdaj cesar Avgust, vi popisan ste in tu bo tudi vse. Hvala pa z Bogom. No, pokloni tudi vam z Bogom. O, dobro večer. Jaz sem pa že mislil nekaj s popisvanjem. Pozna sta. Cel dan že hodila, nič ni so počivala, sem da bi se še nocoj popisala. Ja, je prav. Sedi žena, vidim, da si utrujena. Cesar Avgust gotovo ni mislil na noseče žene, koj da je ono se vsak popišel v svojem kraju. Svojo pot sem izročila gospodu. Ja. Deva, kar hitro upraviti. Mož, povej ime. Jožef sem. Jožef. Iz Galileje. Galileje. Drugače pa iz Davidove hiše pa rodovine. Davidov rodovine, a, pa znam, pa znam. Imaš kakšen poklic? Tesar sem. A, tesar.
In tole je moja zaročena žena Marija. Kako je pa njemu očeto ime? Joachim. Kako? Joachim. Tako. Pa mate? Mate je pa Ana. No, tako, tudi v dva sta popisana. Ja, kje boste pa prenočila, ko so tako daleč prišla? Ste že kaj sprašvala? Nisva imela še časa poizvedati. Poizkušala bo najti prenočišče v mestu. No, posta že nekaj najdla, ne? Tako, ja. No, srečno. Srečno, z Bogom. Z Bogom. Večer, dobra žena. Popotnika sva. V mesto sva se prišla popisati, da bi pa prespala pri vas. Vse je polhen. Se mi je kar zdel, da je v mestran zaradi popislana. Ampak pri nas je tudi vse polno. Ne mora vaju prenučiti. Dejte, no. Menda ja niste tok trdga srca. Se rabim samo eno posla za ženo. En mejhen, skromen kot. Se smo vsi ljudje, se si moramo pomagati. Pomagati? Kdo pa meni kaj pomaga? Je že tako, da sem zmeren za vse sama. Kar pojdi, ta kamrčta. No, pa kar si teko prašta, še imajo skor. No, pa z Bogom. Dobar večer. Koga dobrega? Popotnika sva, prespala bi pri vas. Ja, pa ne pri nas. Pri nas je vse polka, ne more naslišiš, kakšen ima duš bomo baj. A dejte, no se raba čist malo. Eno skromno pojstvo za žena, cel dan so na pot, pričakvajno je. Tok je utrujena, da ne mora več hoditi naprej. Koga? No se, če žene pa že ne vzamem, že tako imam dosti dnost, da je vrat pa še tu na prtu. Dejte ne prenočit, no. Ne, ne, bo ta mogla še kot dragot prašati, pa nas placa ni, sploh pa za stronomake vaše vrste. A dejte tok, ste tebe srčno ten kraj. Ne, pročna briga, jaz sem ti svoje povedal, pa z Bogom. Bogom. Kar pa trk, Marija, bože najbolj te pomočišče. Thank you.
Lev in Tigris nam potujemo v Jeruzalem, do Krizna. Od tam naprej pa v Betlehem Tigris nam, ti boš pa doma ostala, ti boš pa doma. Bom doma ostal, tudi jaz bom z vami šel. Dobro večer, ljudje božji. Dobro večer. Popotenka sva v mestva se prišla popisat, posod sva iskala prenočišča, pa je bilo posod polho, na kjer naj niso vzeli pod streha. Sploh pa, ker so videli, da sva bolj boho. Zdaj pa žena je noseča, čas poroda se je bliža, ne moro ostati pod milim nebom. Maste prvost, ki še kot za naj. A veste kako? Jaz bi pa prav pes vzel tle not, tutele naše kavačije. Zdaj bi vzlih na bi, ko imamo vohen, pa to je pa malo narodno, nimamo nobene stvari, kamer bi se človek lahko ulegel, pa malo vodel. Ja. Veš koga, jaz pa drugač pravim, hvala za robom je še ena prazna staja, a ne? Ja, se res. Senuje noter, pa bi se na mehkam ležala. Ja. Malo, kakšna vode ima, pa že še kot najedli, pa gor prinesel, a ne?
A šta za to, a ne? No. Tako je, ja, Ambrož. Ti pet z njima gor do tiste staje, mi bomo pa poiskali še kakšno deko. O, ne, ne. To pa niso bila sanja, ne. Zdaj vem, da se bom coj zgoril tu, pa smo ljudje že dolg, dolg počakvali. In co je noč, karšne še ni bilo, pa je tudi ne bo. Sljutil sem jo. Od zdaj naprej bo vse drugač. Bog nam pomagaj. Veš kaj, Dušan? Če pa tako, pa in co je res ne bo nič več kovalo. Ambrože, tako in tako ne bo nazaj. Verjetno ne. No, kar pa spravo tule. Pa pogasmo tale vogen, bo pa jutro naprej. Tako, ja. No, pa pa tu? Pa pa tu? Ne bojte se, glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Mesija Gospod. To vam bo znamenje, našli boste dete, povito in jasli položeno. Odrešenik sveta rodil ravno tu med nami, revnimi pastirji, in nam prinesel novo upanje. Dokler boste med nam, bomo vse, kar imamo, delili z vama. Odeje smo prinesli, da se bota pokrila. Hvala. No, pa še eno rjuhco. Poklonej. Lahko noč. Lahko noč.
Dobar večer. Dobar večer. Slišali smo za Jezuščka in moji otroci so odločili, da mu bodo zapeli uspavanko, da bo lažje spal. Jezušček mili v jaslih leži, ljubezen mu sije, sije z oči. Tiho nam pravi, rad vas imam, z vami bom hodil, hodil vsak dan. Jezušček dragi, prisluhni še ti, radi imamo te tudi mi, prostor v srcih dajemo ti. Ditece Božje sladko zaspi, na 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 ni. Dobro večer, Bogdaj. Bogdaj. Jezuška smo prišli malo pogledat. Nega vidimo, kakšen je ta naš zveličak. Ej, dečko. Jeliga. A to me lahko prosim dvigneš? Bom te dvignul, ja. Liga, liga. Liga izliska. Tudi jebe. Jaz sem pa Jezuško odklonila moje rakavičke. Liga Jezuška, liga. Liga. Iđa. Tako, kanoš. Noć Bogom. Sledili smo zvezdi, ki nas je pripeljala k tebi, novorojeni zveličar. Poklanjam ti zlato, simbol Božje ljubezni in modrosti, ker si Mesija, kralj. Jaz ti poklanjam kadilo, simbol pobožne molitve, ker si Mesija, Bog. Jaz ti prinašam miro, simbol vstajenja, odrešenja, pa tudi samoobladovanja, ker si Mesija, človek. V sanjah smo bili opozorjeni, zato se vračamo po drugi poti, da ne srečamo Heroda. Oh.